Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes vam bom prebrala pravljico z naslovom Abrakazebra, zato se namestite in uživajte v tej predstavi. V veliko zehu, ki je bil zaspana stara vas in vsak poznal je vsakega obraz, življenje teklo je vsem zmeraj po starem, dan za dnem, dan za dnem. Otroci niso imeli početi vse dni nobene nove vznemirljive reči. Tako so gledali, kako stari kozel nergalko krpa preluknjano ribiško barko. Neki večer pa je tujka prišla. Nihče ni vedel, kdo je čudna gospa. Prišla je s kolesom, polnim cvetic in menda prevozila mnogo ur in stezic. Kolo je parkirala na trg sred vasi in postavljala oder kar tam pred očmi. In od ust do ust se je širil glas. Le kaj namerava ta tujka pri nas? Kozel je kujavo sedel pod drevo. Nič posebnega ni, če primerjam se z njo. Malo prej so bili nad mano prevzeti. Stavim, da žeblja ne zna naravnost zadeti. Na vaškem trgu pa je naraščala gneča. Ko je boben udarjal, je tišina vse večja. Na nebu prižgal se lesketav je žar. Abrakazebrina čarobna predstava. Živali od veselja lovile so dah. Kot nikdar še vas je svetlo žarela na mah. Abrakazebra v priklon skloni glavo. Prijazno povabljeni vsi na predstavo. Iz drobnega grahka je zraslo v nebo visoko steblo, skoraj drevo. 1000 metuljev sprhuta do neba, dež zlatih zvezd pada z neba na tla. In ves trg je vzklikal veselja poln, le kozel odšel je krpat svoj čoln. Mislijo, da je bistra s vsemi svojimi triki, a meni se kažejo povsem drugi sliki. Ko je Abrakazebra končala s predstavo, so ji živali izrekle zahvalo. Puj si prinesel je vrč limonade, krava sveže pecivo iz čokolade. Ovca ji posteljo je ponudila, a se je le smehljaje zahvalila. Legla bom kar pod to čedno drevo, trava bo ravno pravšnja, da ležem na njo. In ves teden v veliko zehu je trg živahno utripal v smehu, z novimi predstavami sleherni dan in igrami za najmanjših svet razigran. In pod široko senco sikomore je Abrakazebra opisovala morje, džungle, hribe, travnate planjave sveta, puščave, kjer ni nikoli dežja, in kako po vseh vožnjah od mesta do mesta morda je že čas, da ji dom ne bo cesta. Živali so jo prosile, daj, ostani pri nas. Toda kozel je godrnjal. Kakšen špas, tak pomp za nekaj prog in potujoč šov. Ta Abrakazebra mora domov. Začel je vsem šepetati glasove in izvabljal na plan najtemnejše strahove. Abrakazebra, voham nadloge, ne moreš zaupati živali, ki ima take proge. Takih ne vidiš na prašiču ali kravi. Zakaj torej proge bi sprejeli s pozdravi in drug za drugim sklenili so zbrano, da so to le še ena usta za hrano? In nihče se ni pritožil, no, saj ne na glas. Ko se je pojavil, je čuden razglas. Proge niso dovoljene. Oditi je morala, preden sonce je vzšlo. In vsi razen kozla so se počutili slabo. Tišina krivde visela je v zraku, odkar se je Abrakazebra zgubila v mraku. Potlej je najmanjši kozliček zajokal. Abrakazebra naj pride nazaj, zakaj je ni mami, povej mi zakaj. Kozel je koračil okrog drevesa. Le kaj sem z lažmi in polnil ušesa, morda res ni bila slaba na celi črti in zdaj je odšla in vsi so potrti. Stresel je brado, obžalujoč vsako dlako.
Mislim, da storil sem strašno napako. Strgal je razglas in ga vrgel na tla. Toda, kje bi Abrakazebra lahko bila? Ali kdo morda ve, po kateri poti je šla? Pes je prvi zavohal sledi. Mislim, da je šla vzdolž rečne poti. Dobro, za mano, dohitimo jo brez skrbi. Živali so tekle za kozlom v čoln, da je bil skoraj do vrha poln. Pluli so pluli pod vročim soncem neba, toda kam bi Abrakazebra lahko šla? Ko so že mislili, da ne bodo več iskali, so jo videli, kako pedali ob obali. Kozel je planil na rečni breg. Abrakazebra, vrni se spet, žal mi je, da sem te pustil odgnati. Všeč so nam tvoje proge, hočeš ostati? Abrakazebro je užaril smehljaj. S kozlom skočila je v čoln in so pluli nazaj. Za veliko zeh je prišel srečnejši čas. Odslej dobrodošel je vsakršen obraz. Rečeno mi je, da je bil kozel tučaj, ki v figovi senci stregel je čaj. In Abrakazebra? Če nameravate kam? Lahko še ujamete njen čarobni program.